evropski poslanec iz vrst Evropske ljudske stranke, Franc Bogovič. Lepo pozdravljeni. Lep dober dan. Gospod Bogovič, Evropsko unijo so znova pretresli teroristični napadi. Bili ste v Bruslju, ko so odjeknile eksplozije, saj ste eden od Slovencev, ki služite vsakdanji kruh v edini neposredno voljeni ustanovi Evropske unije. Kako ste doživeli to grozljivo dejanje? To jutro sem bil na eni konferenci blizu centra mesta in tam smo potem dobili to informacijo, da je na letališču najprej so odjeknile te bombe, kasneje tudi za to podzemno postajo. Moram reči, da je bil kar en tak občutek, zelo občutek tesnobe. Ljudje smo, ki živimo v Bruslju, smo na nek način, glede na okoliščine, ki so v zadnjih mesecih širom po Evropi in po svetu, se bali, da se bo to zgodilo, tako da moram reči, da je malo kdo bil presenečen, da se je to zgodilo v Bruslju, kajti Bruslj ima to simbolno mesto, se pravi večina ali pa največ evropskih inštitucij je ravno v Bruslju, zato je ta simbolika bila zagotovo nek razlog, povod za ta teroristični napad. Po petkovi aretaciji tega glavnega osumljenca iz Bruslja je bilo pa še toliko bolj jasno, da je v Bruslju, ki je očitno zelo močna, kjer je zelo močna celica teh ekstremistov, da je zelo ogrožen in dejansko bilo vprašanje časa, kdaj bo počilo. Bruselj je takoj po terorističnih napadih povsem ohromil, težave so bile v telefonskih povezavah, oviran je bil promet, no danes je cestni promet stekel, letalski še ne. Vi ste se sinoči uspeli vrniti domov, kako? Ja, včeraj sem najprej imel logističen poseg, da sem se iz tega konferenčnega prostora prebil do parlamenta. Normalno smo uporabljali peš poti. Mesto je bilo precej takrat zapolnjeno z avtomobili, kajti podzemna železnica ni delovala. Peš sem šel skozi mesto ravno v tistem času, ko so potem blizu Kraljeve palače tudi razstrelili tisto napravo. Tako da je bilo čutiti zelo veliko policije in hitro premikanje teh policijskih avtomobilov, kar je se dalo zaznati, da se nekaj dogaja v bližini. Po mestu je bilo ogromno vojske, policije, sam vstop v parlament je bil bistveno bolj zastrašen, samo z glavnega vhoda s Place de Luxembourg je bil možen dostop, močnejše kontrole, tako da je bilo dejansko zelo poostreno in tudi zagotovo bo še kar nekaj časa tako. Ugotovil sem potem takoj, da bo potrebno čim prej najti drugi let. Glede na obveznosti v sredo tu v Sloveniji sem se imel namen vrniti v torek zvečer preko bruseljskega letališča, potem smo dobili let preko Amsterdama, Dunaja in domov, tako da sem se potem srečno vrnil zvečer domov. Kakšno politiko v boju proti terorizmu in zagotavljanju varnosti pričakujete zdaj v Evropski uniji? Ja, zagotovo bo v tem vojaško-policijskem pogledu poostreno in to na nek način moti življenje, po drugi strani pa je nujno, glede na to, da vidimo, da je dejansko okoli nas zelo veliko ljudi, ki so pripravljeni storiti najbolj grozna dejanja, se pravi žrtvovati tudi svoje življenje samo zato, da ubije čim več nedolžnih. Proti temu se je zelo težko boriti. Ne vem, ko pomislim, da sem bil v nedeljo v Planici ali pa da so bili v torek fantje na Kongresnem trgu, kjer je veliko ljudi, tam imajo teroristi veliko možnost, da kaj storijo, in če si izberejo neko tarčo, jo je dejansko zelo težko ubraniti. Tako da mislim, da bodo varnostno-obveščevalne službe morale dobro premisliti, kaj so počele doslej, da niso zaznale tako velike organizirane celice, kot se je zgodila ta v Bruslju, in tudi temu primerno posvetiti temu večjo pozornost. Izmenjava podatkov med državami o terorističnih skupinah je nujna, o tem se govori že zadnje leto tudi veliko v Bruslju, in terorizem je postal globalen in zato bo tudi obramba proti temu konec koncev tudi med policijami morala steči na takšen način, drugače se temu ne bomo ubranili. Drug pa problem, kje so izvori tega terorizma. Ko sedaj že po skoraj leto in pol življenja v Bruslju, pa tudi prej sem bil že zadnje desetletje, 15 let zelo veliko v Bruslju, moram reči, da je na prvi pogled vidno, da je tako veliko mesto, kot je Bruselj,
z tako mešano priseljeno strukturo in pa z zelo veliko ljudi, ki jih vidiš, da se potikajo po cesti brez pravega dela, brez pravega smisla, najbrž tudi v življenju, pravo gojišče za takšne skupine. Po pariškem napadu, prvem lanskem letu, smo govorili s francoskimi kolegi, ki so nam zelo jasno postregli s podatkom, ki ga prej nismo imeli, da je v Franciji med mladimi muslimani več kot 50% brezposelnost. In ko se takšna koncentracija zgodi v teh milijonskih mestih, pridemo mimogrede do številke, ki sega v nekaj 10, nekaj 100 tisoč ljudi brez prihodnosti, brez upanja. In pravi odgovor na to bo, da bo potrebno tudi v bodoče več delati tudi na tej socialni kohezivnosti, se pravi, da mlade ljudi, predvsem, da jim damo neko priložnost, možnost, da delajo, živijo in soustvarjajo to družbo. Danes je vse preveč ljudi, ki nimajo prave perspektive in ko sam razmišljam sedaj o tem in ko vlečem neko paralelo s Slovenijo, velikokrat rečem hvala Bogu, da imamo v Sloveniji takšno strukturo, kot jo imamo, se pravi, več kot polovica ljudi na podeželju, manj teh koncentracij v teh velikih mestih in sam že zadnjih nekaj 5 ali pa skoraj 10 let govorim, da ena naših največjih prednosti je to, da imamo obljudeno podeželje, da imamo na nek način ravnovesje v družbi in da konec koncev tudi statistika to dokazuje, nimamo tako velike razlike med ljudmi, kot se dogaja v teh velikih mestih, kjer sta blišč in beda res eno z drugo. Mogoče ob koncu še na kratko to, kako bodo ti krvavi dogodki v Bruslju vplivali na nadaljnje reševanje begunsko-migracijske krize? Seveda sta to dva pojava, ne. En je pojav terorističnih skupin, ki so povezane z zagotovo z desetletji neuspešne integracije v evropskih mestih. Ti fantje, ki danes to počno, so po večini rojeni na evropskih tleh, tako da ne moremo direktno reči, da je to vezano na migrantski tok, ki prihaja sedaj in žal tudi veliko, največjih razlogov je, da ti begunci, migranti gredo na pot, so podobna početja na njihovih domovih, v njihovih bližinah in to moramo biti korektni in pošteni. Vsekakor pa ob vseh teh tokovih ne smemo zanemarjati tudi tega varnostnega vidika in biti na to pozoren. In predvsem je zame največje vprašanje, koliko teh nesrečnih ljudi lahko resnično integriramo v evropsko družbo. Sam sem podobno vprašanje na decembrski poslanski skupini v Strasbourgu postavil tudi predsedniku Evropske komisije s vprašanjem, ali ve kdo v Evropi ima ugotovljeno številko, koliko beguncev, migrantov lahko posamezna država, evropska država sprejme in jih potem tudi integrira na takšen način, da jim omogoči neko normalno prihodnost. In žal nisem dobil odgovora in bojim se, da ga danes tudi naša država nima, pa tudi ostale države ne, da bi imela zgrajeno kompletno integracijsko politiko in imela tudi neke normalne številke. Te številke zelo varirajo od države do države, ne vem, neka Nemčija, ki letno sprejme po ustaljenih tokovih okoli 300 tisoč ljudi in to se dogaja že skozi desetletja, mnogo naših ljudi si je pokojnino zaslužilo v Nemčiji, imajo te tokove izgrajene in tudi politika, učenje jezika in vse ostalo, medtem ko je mnogo držav, tudi v tolikokrat obsojenih višegrajskih državah, te tradicije enostavno ni. To so države, kjer je v njihovi populaciji manj kot 2% ljudi, katerih korenine niso njihove, se pravi, ali so Poljaki, Čehi, Slovaki in teh tokov ni bilo. Pri nas imamo na primer, če smo malce